Dober dan, draga mladina. Danes se oglašam z Graščine. Vite Simon Purger Plemeniti. Torej, danes bomo govorili o življenju v srednjem veku. Kako so živeli plemiči, kako so živeli vitezi, kako so živeli preprosti kmetje. Življenje ni bilo enostavno, je bilo kar naporno. Pri tem pa povejmo, da so seveda plemiči imeli dosti lažjo nalogo, ker so imeli poseben privilegiran položaj. Plemiči pomeni, da so bili plemenitega rodu. To pomeni, da so živeli s posebnimi pravicami. Plemiči so imeli gradove, na katerih so živeli, ki so bili na zavarovanih mestih, kot vemo, na utrjenih krajih, ki so jih zavarovali z obzidjem. Pomislimo pri nas na čudovite gradove, recimo na Bledu, Blejski grad, ali pa na Predjamski grad pri Postojni in pa seveda na tole našo Pohograjsko Graščino. Tukaj je bila včasih spodnja pristava, spodnji del dvorca, zgoraj na današnji Kalvari oziroma Starem gradu, pa tudi Stari grad, Srednjeveški grad, ki je bil glavno oporišče tukajšnjega grofa. Plemiči so skrbeli predvsem za to, da so se borili za svojega seniorja oziroma višjega plemiča, kralja recimo, da so mu bili zvesti. Zato so se veliko urili v različnem bojevanju, zato nastanejo kasneje tudi vitezi. Ti vitezi torej so se bojevali za svojega plemiča, za svojega vladarja, ga ščitili, mu obljubili zvestobo in veliki ideal je bila zvestoba do svojega zemljiškega gospoda oziroma svojega plemiča, zvestoba Bogu, kajti vera je igrala pomembno vlogo v srednjem veku, in pa zvestoba tudi do izvoljene dame. Vitezi so se tudi urili na različnih viteških turnirjih in imeli tudi različne grbe. In ravno iz takih viteških grbov so potem nastali grbi mest, različnih seveda rodbin in ne nazadnje tudi grbi držav. Stojim ob grbu pohograjskih gospodov, tule ob vodnjaku v Pohograjski Graščini. Prav gotovo ga dobro poznate. Poznate morda kakšnega viteza danes? Jaz namreč ga poznam. V srednjem veku so se razvili tudi viteški redovi, ki so bili religiozni oziroma ki so pomagali ubogim, ščitili revne. To je bil tudi nasplošno ideal vitezov, da so ščitili pomoči potrebne ljudi. Viteški redovi pa so nastali predvsem v času... Viteški redovi pa so nastali v času križarskih vojn, ko so križari želeli zaščititi svete kraje in so se razni vitezi ukvarjali tudi s tem, da so ščitili popotnike romarja. Eden izmed takih viteških redov je tudi malteški viteški red, ki je prisoten tudi v Sloveniji. Kako so pa živeli kmetje? Kmetje so živeli seveda precej slabše, imeli so veliko obveznosti do svojega zemljiškega gospoda, torej opravljati so morali tlako, dajati obvezne dajatve. Velikokrat so jih prizadele naravne nesreče, lakota, kakšne bolezni, kot je bila kuga, ali pa potem tudi na koncu srednjega veka turški upadi. Vse to je predstavljalo za kmete eno veliko breme in še težje preživetje. Kmetje so bili skozi na istem mestu, niso se smeli kar tako premikati, skoraj tako kot danes mi, a ne? In so morali za vsak premik prositi svojega zemljiškega gospoda, če so hoteli recimo na kakšno romanje ali pa na kakšen semen v mesto. Oblačili so se kmetje zelo preprosto, jedli so tudi preprosto hrano, tolažbo so pa iskali predvsem seveda v veri, v nekih ljudskih pobožnostih. Plemiči so pa imeli lahko boljše obleke,
lepše obleke, pisane, medtem ko kmetom to ni bilo dovoljeno. Plemiči so se tudi poročali predvsem iz koristi in ne toliko iz ljubezni. Plemiške rodbine so gledale, da so s poroko pridobile na veljavi in moči. Torej, lepo se imejte, mladi prijatelji, in čim večkrat v naravo, tudi takrat, ko je temperatura kakšno stopinjo nižja, kot bi si jo želeli. Srečno, nasvidenje!